Lep pozdrav, dobrodošli v ta mini spletni tečaj, ki je namenjen raziskovanju našega diha in temu, kako si lahko pomagamo s pomočjo dihalnih vaj do boljšega počutja, do spoznavanja področja naših občutkov, do uravnovešenja našega živčnega sistema. Zagotovite si en tak miren, varen prostor. Če vam uspe, sledite ritmu, sicer nadaljujte v svojem tempu. In izdih. In ob izdihu zdaj ostanemo v polčepu, ker ostanite v polčepu, začutite, kako se vam napnejo mišice v noge. Dajmo polno dih. Zadržite dih, stisnite popek, stisnite presredek notri. Začutite, kako ta energija potuje gor proti glavi. Hvala. Začutimo to pretočnost telesa.